lahko torbe pa diplome malo odložite, da boste lahko prijeli za nošnjo za rezanje v tole torto. Tako, še nož pride. A bo dosti velika torta? A? Ja? Jo, ne vem, jaz bi lahko cel A prijedil, recimo. Jaz bi pa O. Jaz bi A zato, ker je še ena, veš, tako da bi ga lahko še kot drug. No? Kako sladko je biti zmagovalec? Njam, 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 njam. Zdaj morate počasi rezati, da vas lahko jamejo. Jaz mislim, da so ekofacije tudi taki, taki dobri ljudje, da bojo delili to torto, a ne? Seveda. No, ena